Ej, folk, karantena se nadaljuje in z njo tudi moji bolj redni vidi. Nekaj časa nazaj sem vam napisal, da me lahko kaj vprašate in ste me. Tako da gremo kar pogledat vaša najboljša in najslabša vprašanja. Kaj si misliš o sodobni krščanski glasbi? Njihovi stari komadi so mi bili boljši. Nared IQ test! Ne da se mi, ampak glede na to, da je to video, kjer odgovarjam na vprašanja in da to ni bilo vprašanje, zgleda si ti lihkar enega fuknil. Si vio, da imaš svoj subreddit? Ja, sem vio, kaj si mi na totemi facebooki pisal, čuj. Kolikokrat Saša Stare omeni hrano, ko si v njegovi bližini? Zelo zanimivo, ampak tudi zelo zahtevno vprašanje, ker pri Staretu nikoli nisi siguren, kaj pri njemu šteje kot hrana. Tip karkoli reče, zgleda malo lačen, pa če je to lahko en kos tvoje pice, ali pa o, kako lep kuža. Najljubši šport? Rokomet. Sploh zdaj, ko sem cele dneve doma za računalnikom. Kako velik je tvoj K? Ne vem, lahko pa izmerimo. Zgleda nekje centimeter in pol. Kar bi vedel, če bi si kupil mojo tipkovnico na uvigir.si. 15% popusta s kodom MARKOZ. Merke, merke, mrkičina, ki slovenska si dobrina. Mene sam en malo zanima, kje je tvojih las večina? Vem, da zgleda moja pričeska malo boga na trenutke, ampak po pravici povedano, nisem neki ful prepričan, da je kadarkoli bilo dosti boljše. V bistvu jaz kar malo upam, da zgubim te lase počasi. Samo delo je z njimi, moreš jih striš, čamponirat, česatba je. Po drugi strani si pa lahko plešast, tako kot komotar. Zjutraj se zbudiš, si umiješ celo telo z istim milom korit in greš ven iz bajte maksimalno zrihtan z nič truda. Svaka čast, Cyril, svaka čast. Na kjero šolo si šel ali whatever si ti šel, da si posta komik? Po končani osnovni šoli sem se vpisal na smešno gimnazijo Koper in pol pa sem šel študirat na fakulteto za družabne vede, smer komikologija. Koliko časa porabiš za en video? Ej, precej. Eno uro za posnet, par ur za zmontirat in par dni do par tednov za spisat, odvisno od vsebine. Pač ta je šel malo hitreje, ker se nisem preveč potrudil. Kaj je bil tvoj razlog, da začneš z YouTubeom? Si kdajkoli mislil, da boš prišel do 40 tisoč naročnikov? Ej, prvo nisem mislil, da bi kadarkoli lahko, ampak potem, enkrat ko sem prišel na 39.900, sem bil, wow, veš, da bi se to nekega dne lahko dejansko zgodilo. Boš še kdaj snemal bidnik? Kaj, jaz vem, mogoče. Zdaj, ki pišem za Godlerja, mi je malo glupo, da bi delal zdraven še eno oddajo, kjer komentiram novice. Mogoče kdaj v prihodnosti. Če si iz Kupra, a imaš jahto? Ne samo, da imam jahto, ampak sem si jo sam naredil. Res ni večjih pusjev kot folk, ki si more lastno jahto kupiti. Precej neokusen humor glede žensk, ne v dotičnem videu, se kar pogosto pojavlja. Obstaja za to kakšna posebna razlaga ali gre pač zgolj za primitivnost? Vidiš, meni se nikoli ni zdelo, da imam do žensk bolj neokusen humor kot do kogarkoli drugega. Ne vem, mogoče pa samo ti razmišljaš v napačno smer. Mogoče pa razlaga, zakaj so ti moji štosi neokusni, ni v tem, da jaz ne maram žensk, ampak da si ti tako fucking občutljiva snežinka. Kakšne vrste punc te privlačijo in a bi šel na pijačko z mano? Kakšne vrste punc? Kol so mi punce z gladko kožo in res dobro izobrazbo in pa ful velikimi sisami. A ti všeč Pero Martič, njegova pesem? Ali bi kdaj posnel videe z njim? Njega osebno ne poznam, pesmi pa nisi napisal katera, ampak ne. In video, ja, če bi bila dobra ideja. Kaj ti je res Žan Papič najboljši komik na svetu? Ja, valjda, mislim, cel cilj moje komične kariere je, da bom nekoč vsaj toliko smešen, kot to, da Papič misli, da je komik. A je matematika povezana z znanostjo? Odlično vprašanje, ker matematika namreč ni znanost. V vedah, kot so biologija, kemija in fizika, preučujemo naravni svet. Medtem, ko pri matematiki pa obravnavamo logična pravila, ki sledijo iz nekih določenih aksiomov in se ne tičejo nujno česar, kar dejansko obstaja v naravi. Po drugi strani se pa matematiko ogromno uporablja v znanosti, da z njo lažje razložimo kakšne naravne zakonitosti. Matematiko, predvsem statistiko, se pa uporablja tudi recimo v sociologiji, ki tudi ni dejanska znanost, ampak samo nekaj, kar gre študirati folk, ki je lih dovolj pameten, da konča srednjo, ampak ne dovolj pameten za kakšno dejansko fakulteto. Kakšno kodo moram uporabiti za popust pri UVČR?
Misliš kodo za tako čudovite stole, kot je ta, na katerem jaz sedim? Ja, Marko Z, seveda! Vse linke in podatke za aktualne ponudbe pa dobiš na markozerjal.si/merch. A slana voda pomaga proti koroni? Ja, če se v njo potunkaš za dovolj dolgo, pol sigurno ne boš umrl od korone. Še delaš v oddaji ta teden z Juretom Gudlerjem? Ja, valjda še delam. Edini, ki so mi zamerili un roast youtuberjev, so bili 12-letni froci v komentarjih. Jernej Celec ali Jure Gudler? Kaj pa Krojcer, ke? Ti ni všeč ali samo ne veš napisati njegovega priimka? Drugače pa Godler, ker njegova karjera vse izgleda, kot da še kam pelje. A res tvoji štosi nikoli ne pridejo v ta teden z Juretom Gudlerjem? Res, nikoli. Tako, a ti realno gledaš porniče, pa imaš punco ali to samo neka fora? To je jasno fora, ker kot vsi vemo, noben zaseden tip nikoli ne gleda pornografije. Zakaj bi gledal druge punce, če že imaš nekoga, ki ga imaš rad? To se valjda ne dogaja. Gledat pornografijo, ko si zaseden, je kot gledat komotarja, ko že imaš avto. Kdo bi to delal? Lekar sem opazil, da ful preveč omenjam komotarja v tem videu. Kak je občutek, ko folk ne zazna sarkazma v tvojem glasu, v mimiki? Pač malo je smešno in malo me skrbi za prihodnost, ko vidim, koliko je takih. A si slučajno debil? Ne, ne slučajno. Ali imaš Instagram? Ja, ga imam, samo iz nekega razloga sem si ga dal Zerjal Marko namesto obratno in zdaj me noben ne najde. A imaš za prodat kvas? Dejansko sem si ga sam vzgojil iz moke, vode in koščka testa za pico. Ampak ga ne prodam niti pod razno, ker če se to nadaljuje, bo ta reč bolj vredna na kilo kot pa zlato. Koliko od 1 do 10 sovražiš Juri Tršana, ker si ga pa toliko zabil, jo fuck. Ne sovražim ga, kaj je z vami? Praktično nikoli ne roastam folka, ki mi ni všeč, ampak folk, ki me je tako drugače zabava. Resno, mislim, bolj kot so štosi hard, bolj me je nekaj pritegnilo. Ali imaš še kakšno službo poleg stand-up nastopov in YouTube-a? Pa, a imaš punco? Ja, valjda imam še kakšno službo poleg nastopov in YouTube-a. Kateri je tvoj najljubši programski jezik? Zihar je Java. Ja, dejansko je. Eva Vogue, haha, ja bi se strinjo. Iz nekega razloga je Java najbolj popularen jezik med programeri starejšimi od 35 let. Ej, puši ku... Zakaj si nehal v vsakem videu omenjati Mateja Železnika? Ker mi je izpadel malo bogi. Ko sem začel snemati video o komadih, sem mislil, da je samo en tip, ki dela smešne pesmi. Ampak pol mi je začelo vedno bolj delovati, kot da mogoče nima liha vsega na mestu. Tako da, če je to res, se nočem znašati na takimi in vi se prosim tudi ne. Daj, midva sva prijatla. Stari, mi lahko daš kaki popust na merch, ne? Ja, komod. Dam ti 15% popusta na vse stole v večer in opremo v vigir. A te ljudje prepoznajo na ulici in če ja, kaj narediš? Ja, me vsake toliko in ponovadi kje pomaham in grem čim prej dalje, ker je čudno. Ful bi mi bilo všeč, če bi mi ljudje rajši samo zakričali nek ironičen kompliment in šli dalje. Kaj kot lepa frizura ali pa ful si shujšal. Mislim, ne rabi biti dobesedno to, idealno bi bilo nekaj originalnega, ampak v tem stilu. Zakaj si mi zdi, da ima nekdo v tvojem studiu neko mentalno bolezen? Sem tle sem samo jaz, tako da verjetno zato. Kakšno je tvoje mnenje o obveznem vojaškem roku za vse fante? Zakon, vedno sem bil fan suženstva. Zakaj vojaški rok samo za fante? Ker če bi probali za punca, bi se začele jokati in pol bi bilo, sorry, kaj zaradi mene jočeš? Ne! Kaj, mogoče, ker sem uvedel obvezni vojaški rok tudi za punce? Ne, ni zaradi vojaškega roka, okej? Okay? A ja, pol obvezni vojaški rok za punce je okej? Okay? Itak da ni! Kdaj in kako si izgubil nedolžnost? Kako misliš? Kaj hočeš, da ti opišem, kako je izgledalo, ko sem se dal prvič dol, ali kaj? Slabo, ker je bilo prvič. Nisem imel pojma, kaj delam. Nisem vedel, kam ne ga vtaknem, nisem vedel, kam ne ga dobim. Ker avto bi imel, če bi imel neskončno denarja? PS, malo razmisel glede na stanje slovenskih cest. Če bi imel neskončno denarja, potem pride do totalne hiperinflacije in denar ne bi imel več nobene vrednosti. Še hujše bi bilo kot v Venezueli, noben več ne bi sprejemal denarja za avte ali pa za druge dobrine in bi se mogli vrniti na blagovno menjavo, ki je najbolj primitivna oblika trgovanja. Gospodarstvo bi nazadovalo v čas, ko so se ljudje preživljali z lovstvom in nabiralstvom, ne bi bilo več infrastrukture, nafte, civilizacije, ne bi bilo več sveta, kot ga poznamo. Tako da ne vem, Clio?
Misliš, da to ta ministrica za zdravje pretirava s tem, da bomo mogli še en dodaten mesec med poletnimi počitnicami hoditi v šolo, zato ker smo zdaj doma? Itak nam iz šole pošiljajo, kaj moramo delati. Ne, ne pretirava. Jaz bi vam še ostale počitnice skenslal in vas imel zaprte v šoli 24 ur na dan, 7 dni v tednu. Vse to nima veze z učenjem. Kdo se kdaj v osnovni šoli še kaj pametnega naučil? Vam bomo skrajšili počitnice, zato da si mi vzamemo počitnice od vas. A si spoznal že Vida Valiča? Vid Valič? Dobivam tudi novega sovoditelja. Vida Valiča! Ej, Fok, se vidimo v bedniku. Na bedniku. Pr bedniku. Samo zraven njega. Oben ne bo v njem. Ne, kdo je to? Tapkaš kaj? Čeprav so ena vprašanja glupa, se imam rad in se sprejemam. Ali lahko pri seksu z nosečo ženo zanosi tudi najin še nerojen otrok? Nisem zdravnik, ampak mislim, da ste načeloma varni, dokler je fantek. Kje je zdaj plesen? A je v akvariju, terariju? Kaj ne? To je zdaj plesen. Sem pridno šprical steno z vodo in nehal zračiti sobo in zdaj je manj čez celo steno. Kako postaneš uspešen na YouTubu? Ne vem, ti povem, ko mi rata. Kakšno imaš miško in tipkovnico? Seveda od Uvigir. Ta je zadnja, obljubim. A bo kakšen meet and greet? Ja, zdaj, ko je prepovedano javno zbiranje, pa je definitivno pravi čas za to. Mislim, vse drugače zveni zanimivo, ampak tudi nekam komplicirano in ne vem, kaj bi počel. Mogoče, če ta video dobi 10.000 lajkov... Ali kadiš? Ne, to pa nikoli ni bilo neki zame. Razumem, da folk pije in jemlje droge, da se malo zabava. By the way, otroci, ne piti njema drog. Ampak kajenje mi je bilo pa vedno totalno brez veze. Pa smešno mi je, da vedno najbolj strastni kadilci so ful neki ljudje proti sistemu. McDonald's, ne morem verjeti, kako ljudje tako pustijo, da jih korporacije zastrupljajo. Kaj ne naredim, ker sem že dobil koronavirus, brez zajbancije? Glede na to, da komentiraš moje videe, si verjetno star nekje okoli 12, tako da tebi verjetno ne bo nič hudega. Izogibaj se ljudem, pij čaj, pa tistim, ki so bili s tabo v kontaktu, reči naj bojo res strogi pri samoizolaciji, to je pa to. Pa lajkaj ta video, če si še vedno živ. Kateri okus banane ti je najboljši? Obožujem na ta temne. Povej naslov, kje živiš, da te pridem atentirat. A ja, valjda, 6000 Koper, pristaniš... Ne, čaki! Zakaj nimaš svoje oddaje na TV? To pa ni toliko vprašanje zame, kot za programske urednike na kakšni televiziji. Kaj bi rajši vedel, kako boš umrl ali kdaj boš umrl? Itak da kdaj. Če veš samo, kako boš umrl, ti je samo slabše, ker samo čakaš, kdaj se bo zgodilo. Predstavljaj si, da veš, da boš umrl v prometni nesreči in zdaj ti je nočna mora iti kadarkoli ven iz bajte. Po drugi strani, če veš, kdaj boš umrl, pa lahko malo planiraš. Daš odpoved v službi, vzameš toliko kredita kot lahko in se vsem izmeniš, da jim vrneš denar en dan potem, ko te bogec vzame. Ja, ja, ni panike, vrnem vse v torek. Prisežem pri življenju. A ja, pa še milijon enih vprašanj je bilo, koliko zaslužim od YouTube-a in če imam punco. In da vam odgovorim vsem skupaj enkrat in zavedno na ta vprašanja. Sorela himic des? Ok, preden končam ta video, imam še eno pomembno obvestilo za vse gledalce. Ker imam že precej dolgo ta logo, sem razmišljal, da mogoče je čas, da ga končno zamenjam in zato sem se odločil narediti natečaj. Kdor bi rad sodeloval, naj mi pošlje nov logo, pa ne samo trenutnega z masko čez, prosim, na naslov natecaj za logo za kanal mzrial@gmail.com. Brez skrbi, vsa navodila so v opisu. In oseba, ki mi pošlje najboljši logo za moj kanal, bo dobila nagrado 100 evrov. Ne, 1000 evrov! Ne, 100 evrov. Težko prigranega denarja iz mojega žepa. Ok, to je to. Lajkajte, subscribejte in pa še eno bonus vprašanje. Kako to, da daš na koncu videa vedno muziko od Zmeljkova? A nam boš kdaj tudi malo zapel? Fun fact, to se ne izključuje.